pozdravljeni. Ja, Medo, čas je za novo zgodbo, seveda. Krava, kon, ovca in pes. Krava, kon, ovca in pes so bili skupaj na paši. Pričeli so se prepirati, kdo izmed njih človeku najbolj koristi. Krava pravi: "Jaz mu dajem sladkega mleka, okusnega sira in surovega masla." Kon reče: "Jaz mu vlečem težek voz, tečem v dir in nosim jezdeca hitro kakor veter po širnem svetu." Ovca reče: "Jaz hodim gola in bosa, da oblečem in obujem svojega gospodarja." Baaaaa. V tem pride k njim gospodarjev pes. Vsi trije ga zaničljivo pogledajo in se mu namrdnejo, kot bi ne bil nič vreden. Kmalu za njim pa pride gospodar. Pokliče psa k sebi, ga gladi in se mu prav prijazno laska. Ko kon, krava in ovca to vidijo, se hudujejo in mrmrajo. Na to vpraša kon gospodarja: "Čemu se tako prikupuješ psu? Ali ne zaslužimo mi bolj tvoje ljubezni kot tale malovredna žival?" Gospodar pa še bolj prijazno pritisne psička k sebi in reče: "Ne tako. Vse po vrsti vas imam rad. Najrajši pa imam psička. On mi je srečno potegnil iz vode edinega sina in ga rešil gotove smrti. Kako bi ga tedaj ne imel rajši kot vso drugo domačo živino?" Pogumni pes, a, Medo? Ja, jaz imam rad pse. Ja, vem, ti imaš rajši mačke. Sej vem, različno so si, Medo. Eni imajo rajši mačke, pse, hrčke, podgane, morske prašičke. Domače živali, ja. Tako, to je bila pravljica za nocoj in kaj? Jaja, lušni so bili, ne, so bili lušni na travici, pa malo oblački, pa tako jaja. Dobro, ja, nič. Se vidimo prihodnjič.